Mama in oče sta mi rekla, damo ti 1 leto pogoja. Če v 1 letu ne boš dovolj zaslužila, se boš mogla vrniti. 1 leto je zelo malo. Oh, yes. Nika kljun. Če bi jaz imela respekt do sebe, ne bi imela živčnega zloma pri 20 letih. Ko si šla, kako si takrat to doživela, njihov odziv? Preselila se je v Ameriko, ker starša imata veze. Moj oči ne vem, če sploh ve, kdo je Justin Timberlake. Biti v Ameriko, živeti, delati, si narediti kariero. To, kar delam, res delam s srcem. Ne v mentaliteto, koliko je težko. S tem kažeš sam sebi, da nimaš dovolj moči. Ne povezovati pol v neki točki tudi stvari, ki jih mogoče moraš delati, zato da zaslužiš, da niso lih tvoj purpose, ne? Be happy, that's the point of life. No, it's not. Rekla si, da so klasi bili prazni kdaj. Ja. Kako si pa takrat handlala to situacijo? Večina vas, ki to gledate, niste naročeni na naš kanal. Z ekipo nam bi ogromno pomenili, če to naredite. Tisti, ki že subskrbate, pa najlepša hvala. Brez vas ni tega podcasta. Če pa slučajno med vami kdo, ki bi rad finančno podprl, imamo pa tudi svoj YouTube membership program. Zdaj pa uživi v pogledu epizode. Res mi je všeč, kar delate, zato ker to, kar delate še naprej, res podpiram. Hodo. A te lahko vprašam, zakaj? Kaj ti je to všeč? Postala sem life coach in vem, kako je pomembna mindset in slovenščina. In uravnovešanje živčnega sistema in vse to, energetsko. Ja. In ko sem videla, koga imaš, sem rekla, vejo, na isti valovni smo. In zato, nisem še spoznala Slovence, ki je enaki valovni, pa da tako dobro delajo moderno stvari, pa tako, nisem še. Ja, ne, pa vem, da zdi se, da jemlješ svoj poklic resno in premišljeno zbiraš goste. Kliente, ja. Hodo, hvala. Tako. Drugačne sekiri se, če pride kaj angleških izrazov, ameriškega slenga zraven, to epizodo boste mogli potrpeti. Itek jo pa bolj tukaj sem želel s tabo narediti, da te mogoče tvoji sledilci, ki te poznajo res po moje 90% zaradi plesa, če ne več, kjer si res rasturala do zdaj že in še kar. Da te oni bolj spoznajo, pa da mogoče se njim še malo bolj predstaviš, mogoče malo behind the scenes. Yes, absolutno. Top. Valjda. Definitivno. Ja. Ja. Kaj zdaj slišim, da je preveč angleških izrazov, pa to ajde, pa kakšno epizodo jih res ne bi rabili biti, pa sem jaz taka, jih malo ven meče. Ja, jaz sem tudi s hip-hopom odraščal in ameriški fuzbal sem igral 10 let, a veš, jaz sem konstantno komuniciral v angleščini, pa sem še angleščino študiral. In zdaj se pač privajam tudi s tem podcastom bolj slovensko nazaj komunicirati in vse, ker tudi imam veliko pomen. Pravic povedati, da ne vem, jaz razmišljam že anglešk. Ja. Ker z mojim fantom moram angleščini govoriti, z njim sem 15 let, živim v Ameriki 14 let. Z ročencem. Zaročenec, ja. Sorry, ja. In potem, a veš, no, tako da se poročujem, ampak sej, če vejo, da sem v Ameriki in je to drugače, nisem Slovenka. Več tako, tukaj da živim, ne. Daj mi povej, prosim, za začetek. A zdaj bo začela? Sva že začela. Že? To je že vse not, ja. Ajoj, okej. Kako se to naredi, sploh veš, ne, si že v lupu. Si že hooked. V glavnem, povej mi malo, kako izgleda tvoje življenje zdaj. Živiš kaj v Ameriki, kaj je nekako tvoj, kam gre tvoj glavni del fokusa, tako mogoče tudi, če bo kdo gledal to, ki te ne pozna, da malo poveš o temu, pa bova šla pa nazaj časovnico, v zgodna leta, pa mi boš malo povedala, kako se je tvoj life odvijal. Ok. Vprašaj se me, kaj je moj fokus trenutno. Moj fokus trenutno je mindset coaching and holistic way of coaching. Predvsem plesalce in starši rabijo ogromno mindset coachinga. Smo v industriji, sploh v Hollywoodu, kjer je ogromno primerjave, pritiskov, ogromno depresij in je res potrebno, da nismo samo
plesni koreografi, trenerji, ampak da smo res, da res pomagamo tudi na holističnem, na mentalnem, psihičnem delu plesalcem. In sem se tudi šolala za to, tako da sem Certified Holistic Life Coach. Sem si vzela 1 leto prav za to, kljub temu, da sem še vedno delala svoje dela, koreografirala in tako naprej. Ampak res sem v srcu čutila, da moram nekako pomagati na globlji način plesalcem, ki so nova generacija. Tako da to je moj fokus trenutno. Imam ogromno projektov, ki so s tem povezani, tudi 1-na-1 life coachinge. Še vedno pa letim skoraj vsak teden, učim po Ameriki, učim tudi po svetu workshope, koreografiram v Hollywoodu za pevce, televizijo in tako naprej. Tako da je poln urnik. Ja, da je samo magnitude, kle še zraven pokazati, pa povej, za koga koreografiraš oziroma si koreografiraš, da si bo folk predstavljal, na kakšnem nivoju ti koreografije delaš. Z eno in edino Paula Abdul sem bila skupaj 6 let, neizmerno hvaležna za to. Sva prijateljici in če bi me vprašal, ko sem bila majhna, da bom z njo prijateljica, ne bi verjela. Koreografirala sem za Britney Spears. In to zato rečem, zato sem omenila to, ker vem, da jo vsi poznajo. In verjamem v manifestacijo, se tako reče v slovenščini. Kar povej kontekst. I love like visualization, manifestation, like all of that is so real. Ker ko sem bila jaz majhna najstnica, sem oboževala Britney Spears. Takrat sem bila jaz najstnica, ona je prišla na sceno, Justin Timberlake, Christina Aguilera, Shakira, to je bila ta scena, 2000 era. In sem imela velike sanje, da bom jaz kot ona, da bom jaz kot ona dobro za njo plesala in tako naprej. Res imela vse CD-je, vse revije, vse intervjuje, plakate, vse svinčnike od nje, vse, kar je možno. In ko sem se preselila v LA, 2 leti, mislim, da je bilo od tega, ali mogoče 1 leto, tako ko sem se preselila, sem bila Britney Spears na MTV Music Awards. Bil je Britney Spears Tribute in sem bila ena izmed Britney Spears oseb in imela sem, za moje mnenje, najboljšo vlogo od njenega najboljšega nastopa, ko se sleče in je potem v enem ikoničnem dresu, ki je vsi poznamo za ta nude dress. Mislim, jaz sem jokala pred nastopom, med nastopom, po nastopu, jaz sem tako euforična in od takrat naprej jaz vem, da je vizualizacija definitivno, mislim, je to res. In drugi ljudje, drugi lahko par ustrelim, pa miš povedala, če si za njih kaj delala. Ok, ali pa plesala. Chris Brown. A veš, da ne? Ne, sprve nisem tega zadel. Justin Timberlake. Yes, najboljši job. Ja, verjamem, ka on je meni tako top of the list, kar se tiče tako ritmov, po katerih se lahko pleše na hip-hop. Mi smo včasih hodili full topa, pa plesali na hip-hop. Ok. Ker so še te dobri stari časi, ker še ven dejansko plesali. Ok, yes. Justin Bieber? To si glika rekel. Ne, rekel sem Timberlake. A res? A ja, sorry. Ne, Justin Timberlake, delala sem z njemu v filmu. Ampak plesala sem pa za Justina Bieberja. On mi je top. A res? A tudi tako na osebnem nivoju se poznate verjetno to, kar delaš, ne? Ja, seveda smo se poznali in jaz imam ta čut zelo razvit, čutem ljudi in vidim jih v globino. Preko mask. Res jih vidim, in sem vedno čutila, da ima srce res in glavo na pravem mestu, samo pač je ogromno korupcije in različnih pritiskov v industriji. In zato
vem, da je fant na mestu in da vem, da je zdaj sigurno srečen. Nimam več stikov z njim, ampak vem, da je srečen, ker je zdaj dobil otroka in vem, da si je to vedno želel. Takrat, ko sem delala z njim, že je hotel družino in samo normalno življenje. Pismo, ja. Ja. Mi pa vidimo klej iz naše perspektive, če se na drugo sliko človeka, ki ga pač nikoli verjetno ne bomo spoznali. Ne? In je kul, kdaj to spoznati, Ja. da dejansko vidiš, da je tudi to sam človek, ki si mogoče želi dosti podobnih stvari. Tako, pač neko stabilnost, nek Ja. mir. Ja. Medtem, Ja. ki ti pa misliš, koliko je on srečen z vso to slavo pa pozornostjo. Ne? Mm, Ko on je že zelo mlad začel, a ne? ja. Zelo mlad, ja. To je bilo 16, a še manj. Mislim, da je bil še mlajši. Noro. Na Ja. YouTubeu je kitaro igral, ne? Ja, iz Kanade. Ja, iz Kanade. Ja, noro. Ja, hudo, mislim, se dost imen sva po moje povedala. Ajde, še eno bom rekel, kaj jo moram. Rihanna. Ne Rihanna, ampak Beyoncé. Beyoncé, ja. Yes. Wow, Ja, z njo sem tudi rada delala. hudo. Zelo punca na tleh. In všeč mi je bilo pri njej, ker je seveda je bila v svojem svetu, delala na sebi, seveda sej mi plešemo za njo, ja. Brez njenega perfekcionizma ni dobrega šova, razumem. Ampak še vedno je dala nam občutek, da smo vredni, da nas rabi, da skupaj bomo ustvarjali dober projekt in šov, ker to včasih od teh znanih pevcev ne dobiš tega Ja. občutka. Verjamem, ja. Mislim, ni tako so obremenjeni v prvi vrsti s sabo, kako bojo oni izpadali, kako oni izgledajo, kako bo šov izgledal in da znajo videti ostale tudi ljudi, je zelo lepo. No. Mislim, če Ja. ti nekdo to da, verjamem, da ceniš. No. Ja, A si si predstavljala, ker si bila mlajša, ne vem, kako nazaj bo časovnico potegnila, boš ti zbrala. Ampak, a si kdaj predstavljala v mladih letih, rečeva do 10 let, da boš delala to, kar delaš zdaj? Oziroma, če se fokusira to, kar si delala do zdaj v plesu. ja, Kako si vedela? Na kakšen način si to doživljala? Da mi povej. veš, Pel me v tisti trenutek v času, ko si bila, ne vem, 10-12 let stara, kako si takrat gledala na stvari? jaz sem profesionalna plesalka. To je to. Ne, jaz sem. Ja, jaz ne vem, jaz sem res bila mogoče malo drugačna. Jaz vem, da že pri 5-4 letih nisem imela nobenega nekega velikega, nisem kazala vzdušenja, da bi jaz šla na neke birthdaye od prijateljev iz šole, sošolcev, da bi šla z njimi, ne vem, v kino. Jaz sem rajš trenirala in delala na sebi, uživala v treningih, plesala na glasbo in vizualizirala sebe v muziklih. Na začetku sem pri 9 letih šla v London prvič in ko sem videla vse te šove, sem rekla, jaz bom definitivno živela tam, jaz bom glavna na odru. In ko sem vedno trenirala v Sloveniji, sem vizualizirala sebe v tujini. Avtomatsko, jaz nisem vedela kot otrok, kaj je vizualizacija. Ampak je bilo to tako meni, talent me je najdel, tako sem nekako si jaz to razlagam, da nisem sploh čutila, da sem jaz človek. Jaz sem čutila, da sem profesionalna plesalka. Jaz nisem čutila, da sem človek. Jaz vedno sem kategorizirala ljudi. Zdaj, ko sem life coach, si mislim, pa kaj postavo, veš? Ampak res kategorizirala sem ljudi za, well, they're normal, but I'm not. Ja, I cannot have a normal husband. Ja, It needs to be a dancer. ja. In vse to izhaja iz tega, da tudi moja starša sta plesalca. Imamo plesno šolo Bolero, od nekdaj sem bila okej. tam. To pa nisem vedel. Ja, in sem vedno gledala mamo in očeta plesati, učiti. Vsi pogovori doma so bili, kako voditi plesno šolo, kako se pogovarjati s trenerji, s plesalci, kakšni so cilji. Nismo imeli normalnih pogovorov o fuzbalu ali pa o kuhanju. Ni bilo tega, nismo imeli časa. Ko si ti lastnik nečesa, to je tvoj otrok, tako da sta imela mami pa oči mene in drugega otroka Bolero. Tako da jaz sem odraščala tam
noter in enostavno mislim, da vse to skupaj me je potem pripeljalo do tega, da enostavno nisem poznala mogoče tudi drugačnega življenja, ampak se je, hvala Bogu, vse poklopilo, ker sem jaz živela za ples, jaz sem bila ples, jaz sem še vedno ples. Ne? Zato sem vedno vedela, da se bo, da bom uspešna v normah, kaj je biti uspešen, ne? Social norm. In tako naprej. Vedno sem imela nekako vse ta self-love, self-respect do neke mere, self-belief. Verjela sem vase, zaupala sem vase, ker sem to enostavno tako ljubila. Ne bi se mogel zmotiti, če rečem, da so te starši verjetno zelo podpirali pri tem, ne? Zelo podpirali, ampak vedno sta starša mogla imeti slišati od nekoga drugega, Nika je talentirana, dejte jo v tujino, dejte jo spustiti dejte jo tja. Pa sta že dojela kasneje, da sem mogoče res zelo talentirana, ampak nikoli nista ona dva bila voditelja, mislim, nikoli nista ona v mene pušala nekam. Vedno so bili trenerji in tako. Zakaj misliš, da je tako? Ker sta bila pač starša in je bila njuna naloga oziroma vloga drugačna? Ali je bilo po eni strani tudi mogoče malo strahu, da boš šla prehitro do doma? Ne. Ne strah, da bi šla, ampak enostavno zelo sta prizemljena moja starša. Moja starša nista these helicopter parents, ko jih gledamo na Dance Moms. Če jim poznate, Dance Mom je zelo znane serije v Ameriki, plesne serije, in tam je ogromno nekih mam, ki pušajo svoje otroke naprej in samo moja je najboljša in vsi sam njo glejte in drugi so za nič in moja mora biti uspešna in pol sebe vidijo v tem. Moja starša nista bila taka, mislim, da to izhaja zato, ker sta oba trdo delala, da sta prišla do uspeha in vesta, kaj to trdo delo pomeni. In sta samo hotela v bistvu, da jaz seveda svoj talent izrabim, uporabim, ker sta vedela, da sem talentirana, ampak vse v mejah norme, da bom jaz srečna vsak dan, kar mene veseli. To je razlika, kot pa, kaj ona dva hočeta. Veliko ljudi v Sloveniji se mi zdi mislijo, imajo drugačne predstave v moji družini. Jaz sem ogromno slišala, bila je Nike Woman, Nika, jaz sem bila predstavnica za Nike, ko sem bila 2008-2009, sem še v Sloveniji živela. In so bili moji billboard, billboardci so bili po Evropi, po Afriki, po vse to. In takrat sem prvi začutila, kako Slovenci znajo biti zelo zlobni. In takrat sem tudi dojela, da ne razumejo mene, moje družine, da avtomatsko so ljubosumni in avtomatsko govorijo, to sta jih starša zrihtala. Preselila se je v Ameriko, ker starša imata veze. Sem pa samo brala te komentarje in sem si mislila, starša, moj oči ne vem, če sploh ve, kdo je Justin Timberlake. Kako je potem lahko on to naredil? Recimo, moja starša ne poznata nobenega na Nikeju. Mislim, ampak enostavno sem dojela, da če sam nisi dovolj uspešen, potem pa dajmo druge tlačiti dol. In sem to zelo hitro dojela in postala zelo strong zaradi tega tudi. Na kakšen način si se pa spopadala s tem? Verjetno ti je bilo tudi težko na začetku to sprejeti, ampak kako si naredila ta transition iz tega, žrtev sem nekoga, v to ne, v bistvu so oni sami svoje žrtevne? Nažalost sem to šele dojela par let nazaj, da res sem oprostila vsem,
da sem lahko šla naprej, da res vse razumem, da v bistvu imam sočutje do teh ljudi, ker vem, da to izhaja iz nesamozavesti, iz ljubosumja, mogoče oni izhajajo iz družine, ki mogoče niso imela najboljšega starševstva in tako naprej. Jaz imam zdaj sočutje do teh ljudi, ampak nažalost sem jaz studirala šele par let nazaj. Vse ta zlobni jeziki so se pa pri meni začeli že, ko sem bila stara 9 let. Ko si šla prvič v London? Ko sem drugič zaporedoma zmagala veliko na državnih prvenstvih kot solistka. In potem naslednje leto sem tudi zmagala, naslednje leto. V bistvu sem zmagovala kar skoraj vedno v Sloveniji v mojem obdobju tekmovanj. In to govorimo o desetletju. In ko nekoga ne moreš premagati, ko je nekdo skozi nekako na gora, na vrhuncu, jo je treba dotlačiti, je treba najti razloge, zakaj Nika je pač tako uspešna. In ko si otrok, jaz razumem, da se tvoji možgani še razvijajo in mi ne razumemo, enostavno ne razumemo. Mi imamo čustva in smo ljubosumni, ne vejo pa, zakaj so ljubosumni. Ne vemo, zakaj smo ljubosumni na nekoga, ko si ti star 13 let ali pa 10 let. To je dejstvo, da otroci so najbolj hurtful. They hurt you the most. Tudi tako, ko zdaj imam coachinge, one-on-one, kot life coach, ko vidim ljudi, tudi ko sem jaz koreografirala v Boleru in sem imela 100 učencev pod sabo, isto se je njim dogajalo. Sploh pa uspešnim, sploh tisti, ki so bili malo bolj uspešni, tisti so dobili največ nožev v hrbet. Ampak bi rekla, da je to v Ameriki drugače? Ne. Ta del. Da je tudi, ne, ljudje smo ljudje. Globalno, ne? Ljudje smo ljudje. Ampak jaz sem imela toliko ljubezni do plesa, da me to ni moglo ustaviti. Me je mogoče malo ustavilo, ampak se je vse zgodilo z razlogom. Verjamem v to, ker sem postala boljša plesalka zaradi tega. Sem bila stara 12 ali 13. Pred 13 mogoče letih sem nehala plesati jazz, step, hip-hop, electric boogie, breakdance, disco dance. Nehala sem vse to tekmovati, pustila vse za sabo, celo skupino v Boleru in šla v latinsko-ameriške plese. Tekmovala 4 leta tam, imela čist drugačne plesalce okrog sebe, ljudi okrog sebe, nobenega pritiska Nika more zmagati. Še enkrat povem, ne pritisk od domačih Nika more zmagati. Pritisk v moji glavi, ker če ne zmagam, kaj bo potem Slovenija rekla? Smo rekli, da Tako smo rekli in jim nisem hotela pokazati drugim. Seveda se nisem dala, zato sem še bolj delala, da sem jaz zmagala. Ne? Ampak sem 4 leta bila čist v drugem sistemu, se razbremenila vsega tega, zacvetela, spet kot oseba, kot otrok zacvetela, najdla passion, se nazaj vrnila, ko je Britney Spears prišla na sceno. Rekla sem, jaz ne morem plesati samo na te iste komade sambe pa čaje, jaz moram plesati na te komade. To pa pomeni, da sem pač mogla se vrniti v hip-hop in v jazz funk in v jazz. Ni bilo nič drugače. Ni bilo nič drugače, ampak spet ti si bila drugačna. Jaz sem bila drugačna, jaz sem se začela odzivati drugačno na njih. Nisem imela nobenega terapeuta, v tistem času se ni o tem veliko govoril, ampak sem vso to negativo in to bolečino preobrnila v svojo strast in šla v svet še z večjim vzgonom in jaz bom uspešna in sama se bom dokazala, da ni res, kar drugi govorijo, da mogoče zmagujem ali pa mogoče dobivam jobe že v Evropi kot profesionalna plesalka in tako naprej in tako nazaj, pač zato, ker pač sem hčerka od
Zorana in Janje. Ja. Sama sebi sem hotela dokazati, da imajo oni narobe. A zdaj, glede na to tvojo izkušnjo do te točke, rekla si, da delaš s plesalci mladimi tudi, ne? A opaziš tudi v njih zdaj neko podobno ujetost? Absolutno. Ja. Enako, samo jaz jim probam zdaj razložiti, oni imajo vse odgovore v sebi že. Ja. Vse to veš. Ja? Lepo. In jaz jih samo vodim, jaz nisem Bog, jaz jih ne morem spremeniti, sami se lahko spremenijo, lahko pa jih vodim in jim mogoče spremenim oziroma predstavim nova mišljenja, belief systems, ki mogoče lahko spremenijo njih in delajo na samospoštovanju, na samoljubezni, na da verjamejo vase, ker to je core vsega. Če bi jaz verjela vase kot človek, imela respekt do sebe, ko sem bila najstnica, ne bi imela živčnega zloma pri 20 letih. Jaz sem imela živčni zlom in sem prestala na urgenci, ker sem mislila, da bom umrla. Nisem mogla dihati, cel sistem, živčni sistem je odpovedal in me je celo telo bolelo in se nisem mogla premikati, nič. Vse raziskave so pokazale, da ni nič narobe z mano. Jaz sem rekla, da je nekje tukaj v srcu, nekaj se je zaštekalo. Nič se ni zaštekalo. Pritisk. Ja, to je bil živčni pritisk. Tesnoba, ja. Ja, tesnoba. Zdaj vem, da je bil to stres. In nočem. Vsak ima svojo pot, ampak če lahko jim to pomagam, da do tega ne pridejo najstniki, plesalci, ki se ubadajo z enakimi tegobami, je moj dan narejen. In res delamo veliko, kot life coach, delam veliko z njimi na samozavesti, na sočutju do sebe, na temu, da se sprejmejo to, kar so, in da druge sprejmejo za to, kar so. In da ne jemljajo stvari k srcu preveč, osebno, don't take things personal, because everyone, can I talk in English? Because everyone has their traumas. Vsi imajo svoje travme, vsi imajo svoje poti, do katere they have different belief systems because their life was different. Vsi imamo druge starše, imamo drugačne prijatelje, imamo drugačno šolanje, drugačno hrano jemo, spimo drugače. Torej, nekdo bo v nekaj verjel, kar jaz ne verjamem. Torej, don't take things personal because it can kill you. You need to know what you believe. That's your truth. Maliti tudi iz glave, ne? Absolutno. V telo, tudi malo se začutiti, ogromno ljudi, veš. Pa dobro, ajde, ples je že tak, da si ti veliko v telesu, veliko je tudi treninga te dejansko povezuje, te držikle, je verjeten. Absolutno. Prej prideš do tega, da se začutiš. Ne? Absolutno, ko delam vizualizacije in NLP tehnike z plesalci, tudi če so najstniki. Takoj lahko vizualizacijo naredimo, vse to hitro steče, mogoče z njihovimi mamami, ko imam life coaching, so bolj rigid, bolj ne začutijo. Kaj res čutiš? Kaj čutiš? Ne kaj misliš, kako more biti. Povej, kaj čutiš. Ja. Del časa, ki zanemarjaš to, da dejansko se vprašaš, kaj čutim, kako se počutim, težje je začutiti. Taki smo. To je tako, če ne greš v fitness 30 let, kako je težko politi v fitness, a ne? A veš, da ti pri 20 nehaš, pa greš pri 50 nazaj. Povej mi enega, ki bo ustrajal. Svakam čast, ampak zelo je težko. Res je, ja. Je zelo podobno. Bi te pa samo pelo mogoče nazaj v ta trenutek tvojega živčnega zloma. Se mi zdi, da se skriva kle neka velika modrost, ponavadi v takih temačnih trenutkih. Pa bi te prosil, da mi opišeš, kako si pač prišla do točke, ko nisi mogla več, torej, da se je to zgodilo in kako je pol sledila ta nek čas, time frame, v katerem si pol se ozdravila tega, oziroma si prišla nazaj v
dobro stanje? Mislim, da je bila noč, ne spomnim se točno, kako je do tega prišlo. Jaz samo vem, da sem imela na glavi 100 plesalcev v našem boleru, s katerimi sem delala, ki smo že bili državni prvaki, evropski, svetovni prvaki, in ta pritisk, da sem mogla spet vse to narediti, ponoviti, je bil zelo hud. Sama sem si ga naredila, se zdaj razumem. Končala sem gimnazijo istočasno. Vedno bila perfekcionistka. Bila istočasno profesionalna plesalka v Londonu in Franciji. Potovala sem tudi skozi med temi državami. Imela sem zvezo fanta, ki je bila zelo toksik, in sem tam bila zelo samozavest v minus. Veliko stvari se je tam dogajalo, kar me je iritiralo, in je bilo zelo nezdravih. In ko vse to skupaj daš, ko si star še 20, ne, ali pa mogoče sem na 20, se pač živčni sistem ne more več. In nisem mogla dihati, šla sem na urgenco, čutila sem, da imam na tisoče nožev v telesu, predvsem tukaj noter. Dali so mi morfij, dali so mi takoj morfij na telo in vse, ker enostavno so mi mogli telo umiriti, ker so delali preiskave na meni takoj in niso ničesar videli, nič ni bilo z mano narobe. In takrat so takoj vedeli, da je stres. In ko so mi razložili stres, sem potem res vzela situacijo malo bolj zares. Doma smo imeli sestank in sem starši v bistvu se pogovorila in smo ugotovili, da pač moram se naučiti, kako ne biti perfekt. Se pravi, stran od perfekcionizma, kar je bilo zelo težko zame, ker če ti živiš če imaš ti nek belief system, je to zelo težko spremeniti, sploh, če se okolica okrog tebe ne spremeni. In moraš biti 3-krat bolj močnejši, da greš čez to. In zdaj, ko gledam nazaj, mogoče nisem šla k terapeutu. Ja. Nisem pomoči take si vzela, ker mislim, da bi mogla vzeti, ampak sem prebrodila, ker vem, da imam vse tako moč, sem kozorog in preveč sem imela rada ples in imam rada ples, da bi me drugi lahko uničili. In jim nisem dala moči. In mislim, da sem tako šla sem prebrodila še par let. Sem bila v Sloveniji, delala eno in isto, ampak potem sem leta 2010 se preselila v Ameriko. Tudi plesalci moji so rekli, moraš zaživeti, mi te imamo radi, ampak vem, da si ustvarjena za ples in da moraš ti svoje sanje uresničiti, ne pa nas učiti. A te je bil to najtežji del od plesalcev? Ja, to je bil najtežji del. Ker sem v bistvu z njimi tudi rasla kot koreografinja. Jaz sem šele takrat dojela, da imam ta čut za ljudi, da imam čut za koreografijo, da imam dobro vizualizacijo za koreografije, nares vizualno dobre in ta čut za ljudi. In tako sem potem tudi ratala, v bistvu moje ime je šlo zaradi tega, ker sem jaz v boleru delala tako profesionalno. Jaz sem delala z našimi plesalci tako, kot da smo mi v Londonu. To ni bilo, mi bomo zdaj po slovensko tam. Ne, mi bomo dvignili nivo Slovenije in smo dvignili nivo plesnega sveta. Povejte, tukaj imamo malo gledalcev. Je res. Takrat se je nivo plesa dvignil v Sloveniji. Ampak ne zato, ker sem jaz to zaradi sebe. Jaz sem to hotla. Jaz sem rekla, mi smo Slovenci. Pokažemo svetu, kako smo dobri.
In ja, to sem imela ful vseb. In zato mi je bilo to težko. Je to tega, ker greš nekako v neznano, a ne? In pustiš za sabo toliko ljudi tudi. In toliko ljudi je v meni videl vzor, verjel vame. In jim je bilo tudi lažje trenirati, ker so imeli zraven osebo, ki so do neke meje hotel biti ona, ne jaz. Ne govorim to, da sem nič, ne, jaz sem zelo prizemljena oseba. Vzor, lep vzor. Čist tako, ja. In to mi je bilo tudi težko, a ne. Kako pa, ko si šla, kako so se oni na to odzvali? Rekla si, da so ti pač, da so te oni takrat, da so te porinili naprej, so rekli, pejdi, moraš iti, ne. Kako si takrat to doživela, njihov odziv na tvojo situacijo? Malo pereče tema, ampak sem vse to predelala, tako da lahko z mirnim srcem govorim o temu. Zdaj le me gledajo, kaj bom rekla. Tako bom rekla, vse je v življenju 50-50. Balance. Vse je balance. In tudi ljudje so 50-50 takrat bili. In vsi tisti, ki so me podpirali, so me lepo podpirali. Nekateri, ki me niso, so odšli. Tukaj so tudi drugačne zgodbe, ki ne bom šla v njih, ker je zdaj vse to že za nami. Tako da so se neprijetne stvari dogajale, ampak tisti, ki so bili moji dobri prijatelji in ki so vedeli, da imam, kakšno srce imam in da imam tudi veliko srce do njih, so me zelo podpirali, vedno z mano komunicirali. Vsakič, ko sem nekaj novega dosegla v Ameriki, smo bili v kontaktu, so bili veseli zame. In še vedno sem nekako prihajala nazaj v Slovenijo za nekaj časa, da sem jim lahko delala koreografije in tako naprej za tekme. Tako da smo kar v stiku ostali nekaj časa. In sem se v bistvu na take ljudi fokusirala. Bolj kot pa na drugo stran. Kar je zelo težko narediti, ne lahko je reči, ampak ko si v situaciji, te lih ta negativizem, tvoj fokus, kratko malo bolj ga vleče tja, kao, tam imam za rešiti. Te, ki so dobri do mene, kle nimam nič za rešiti, ne? Kle ne bo to animirano, ne? Tam pa bo. Ja, ampak jaz sem mogla rešiti samo sebe. Drugih ne moreš rešiti. Si bila že z neko modrostjo v tej situaciji, ker se ti je že prej toliko stvari zgodilo, da si bila tako, ne, še enkrat ne grem v polne občutke, želim nekaj novega. Ja, in vedela sem, da je to njihov ogledalo. Jaz sem vedela, da če nekdo o tebi slabo govori, je to njihova frustracija, ker več kot očitno jih iritiram. In vsak človek se mora vprašati, zakaj sem ziritiran? Ker ne bi bil ziritiran, če bi ti govoril iz srca, če bi ti čutil, kaj je prava ljubezen do sebe, če ima spoštovanje do sebe, če veš, da si dovolj dober, potem to drugmu prevoščeš in rečeš, wow, car si. Carica si Nika. To, bravo, wow, namest v drugo smer govoriti. In to pokaže na to, kako velik človek si. In ne bom zdaj govorila, da sem svetnica. Vsi smo ljudje. Vsi imamo občutke, imamo srce, vsi smo enaki, imamo čustva, imamo emocije in ni možno, da jaz ne bi mogla biti ljubosumna na nobenega v življenju, da ne bi mogla mogoče, a veš, ne, kakšno besedo, kdaj kaj reči, ampak, ker smo vsi ljudje, tudi svetniki niso popolni, ampak vem, da na sebi lahko delaš, vem, da se sama sebe lahko vprašam, zakaj
sem zdaj ziritirana, zakaj sem mogoče ljubosumna na uno punco, zakaj to, zakaj zdaj mi primanjkuje samozavesti, ko je ta oseba prišla v sobo. Ja. Zakaj? In ker rada delam na sebi in ker vem, da to je samo edina rešitev, da na sebi delaš, rada na tem delam in potem tako bolj močen rataš in do drugih imaš več sočustva. Čustvuješ več, zato ker jih razumeš. In jaz zelo malkrat se razjezim. Zelo malkrat zdaj, ko sem sploh v tem mindset coaching in vse to, malo stvari mi iziritira. Tudi če bi mi kdo zdaj nekaj rekel grdo, ali pa, ne vem, zapiskal v avtu, mene ni, živčni sistem je čisto uravnovesen, zato ker takoj grem v sočutje in takoj si mislim. Ja, je neka prva reakcija verjetno na situacijo, ki te lahko pač malo predrami, ampak pol, če ti si sposoben ustvariti prostor med reakcijo, pa tem, koliko časa zdaj ti to vlečeš, pa kako si jemlješ, ne, tle se pa pol lahko sprememba naredi. Yes. Kaj sta že, prej si imela, da imamo gledalce, kaj sta že Hana pa? Hana in Danaja, moje sestrični, sta z mano. Zakaj si jih pripeljala sabo? Se mi je zdelo lepo, ko si mi prej to rekla, pa bi red, da še kaj poveš. Zato, ker bi rada, da smo skupaj čim več in drugače bi malo manj videli, družina je samo ena in če lahko manjkajo šolo, pa naj manjkajo šolo. Jezam se, mislim, da je imela Hana šolski dan danes. Ampak tudi Danaja je plesalka in vem, da me v srcu pogreša in jaz njo pogrešam. In zdaj jokamo nadaleč. In vse, kar imamo v življenju, imamo družino in družina ponavadi, če imaš srečo, te ne izda, z njo si lahko iskren in mi imamo zelo lepe odnose in bi rada, da pač smo povezani čim bolj, kot smo lahko povezani. I love you. Lepo. Zakaj misliš, so odnosi lepi? Zakaj, kaj bi lahko družina delala, oziroma ljudje znotraj nekega ekosistema, rečemo družina, da bi bili bolj povezani, da bi bolj se znali drug drugega čutiti? Mislim, da bi mogli več lead with the heart instead of lead with your mind. Don't lead with your ego, lead with your mind. Lead with your heart. Ker smo ljudje ustvarjeni zato, da smo v grupi, da skupaj preživimo. We had to survive. We had to survive easily if we were together in a clump, right? Like wolves in the past, right? We had to survive. So it's in our DNA. In ta povezanost med ljudmi, ta ljubezen, ko si med sabo to predajamo, je to nekaj najlepšega in najbolj naravnega, kar lahko človek čuti, ker imamo to v sebi. In če to ne čutiš, pomeni, da imaš toliko blokad v sebi, ali pa mogoče toliko enih skrbi oziroma nekih nekaj, kako se reče, you don't want to look into something. Because you know it's too painful. You don't want to go there. Ja? Ampak če ne greš v sebe, če ne čutiš vseh teh čustev, ki ti je življenje jih dalo, imamo srce z razlogom, imamo živčni sistem z razlogom, potem ne živiš polno. Živiš kot robot in to smo najbolj znani zdaj v tem desetletju. Samo o robotih govorimo, kako se bomo pogovarjali prek telefonov, ne niti se slišali več prek tekstov, roboti nam bojo servali hrano. Vse gre v drugo smer, kot pa v smer, ki bi mogli jeti. Ker nismo tako stvarjeni. Mi rabimo ljubezen, mi rabimo biti ljubljeni in rabimo ljubiti. Vse kolektivno mislim, da se nazaj zdaj
malo ravnovesja dela, vsaj veš, v krogih, ki sem jaz, pa mi zelo tudi v tolažbo je, da ena vplivna ženska, kot si ti, a ne, želiš zdaj pomagati drugim na ta način, ker nekako celaš svojo rano iz preteklosti, kaj bi sebi takrat dala, če bi lahko, a ne. Verjetno bi si dala točno to, nekoga, da bi ti povedal, lej, s tabo ni nič narobe, a ne. Yes. To, kar se ti dogaja, to je vse pač samo neka zgoščenost misli, ampak lej, pač začut, pusti, da te občutki so, ne grejo čez tebe, pa pač zredefiniri svoje življenje tako, da pač do tega ne boš prihajala, a ne. Ja. Da ti veš, česa nočeš občutiti, moraš občutiti točno to. In zato, ko priješ do neke teme, ki si jo tudi ti doživela, a ne, je pol potem, čez leta mogoče, nek klic, a ne, pride. Ja. Ej, lej, huda plesavka si, huda koreografinja si, sam več lahko daš, a ne. In da te na ta način pol vleče zdaj v to novo sfero, v katero te, a ne. Jaz mislim, da ti bojo plesalci hvaležni, ker prideš z neko tako zelo mogočno energijo. Ajde, kozorok, ampak ni, v prostor prideš in je tako. Ne, mogoče se bo kdo počutil ogroženega, ampak to je njegov problem. Meni se je tako prostor osvetljiv dejansko, a ne, tako. Na nek tak način, no, ball of energy, a veš, ok, cool, hudo, prej ni bil tako dober dan, zdaj je pa tako, no, vse v redu, le te dve punce zraven, ne, hudo. Ja, vsak plesalec, ki pride do mene na life coaching sessions, ko jih imam, vsi so, starši vred so zaprepadeni, ker skoraj nič ne govorimo o plesi in o ciljih. In to so vsi zaprepadeni, sem rekla, ja, absolutno ne. Ne bom ti postavljala ciljev, če sama sebe ne ceniš. Potem me boš rabila še 5 let vnaprej, da te bomo ujčkali. Ne, sama sebe moraš mi dovolj rada in potem si ti postavljaš cilje, ki so tebi dost in ki zate imajo smisel v življenju. Vse iz tebe izhaja, ti imaš svoje odgovore in delamo na, you probably know that, inner child, govorenje z otrokom. Ja, v kako se reče to v Sloveniji? Bolj ne nekimi nezadovoljenimi potrebami tega otroka, ki si ti v preteklosti bil, ki so se zdaj kot neke travme v podzavest zasidrali, ki jih sploh vidiš. Tako, govorim veliko podzavesti z njimi, empty chair sessions, veliko holističnega. Kaj je to empty chair sessions? Empty chair je meni ful pomagal. V bistvu imaš stranko, oziroma lahko tudi sam na sebi delaš. Recimo bom pokazala, da na sebi delaš. Okay. Recimo, da hočem, recimo sem imela zelo slab odnos z neko prijateljico. Ja. Da ne bomo zdaj šli v mame in očete. Ja, da ne bo preveč triggerjev. Z neko prijateljico zelo slab razhod, bla, bla, bla. 15 let nazaj, recimo, ja. Da ti odpustiš nekomu, ni treba, da se fizično z njim pogovarjaš, to verjetno to veš, ja. Ampak si odpustiš s temi vajami. In v bistvu greš v podzavest, kot da si tam, in potem si na enem stolu, si ti, jaz, in začneš vse iz sebe dati, kar takrat nisi povedal tej osebi, in samo gre iz tebe. Brez tega, da si ti, I need to be a good girl, I need to, you just go. Vem, sem da to ta prav cajt slišal, sploh ne veš, stari. Hudo. I know you hurt me. Ne v tem smislu, I know you hurt me, but I know you did your best. Ne. Hurt that. Ja. No, you hurt me. Ja. So now you're going to hear it. So you take everything out, all the anger out is an anger release. In potem, ko čutiš, da si empty, dovolj, se usedeš na stol, ki je drug stol. Ja, se pravi nasproti tebe. Ja. Imaš še vedno zaprte oči in na tem stolu si potem ti ta prijateljica. In kaj za ta prijateljica tebi reče? Ful dobro. In ponavadi pride ven nekaj v tem smislu. Vem, da sem te prizadela, oprosti mi, nisi si tega
zaslužila, bla, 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 to sem naredila zato, jezna sem bila na te, ta. In spet, na zaprte oči greš na stol, kjer si ti. Vem, da si bila jezna name, ampak ne bi smela tega reči, in spet. In potem gre to do točke, kjer nekako ti začutiš, da za ta session si nekako se reče, emptied out, izpucal. Yes. In potem to ponoviš parkrat in tako lahko tvoj živčni sistem umiriš, anger release, kako se reče v Sloveniji? Sproščanje jeze, daš ven in s tem potem sam sebe osvobodiš in začneš odpuščati. Ker tvoje telo, tvoj živčni sistem ne more nikomu odpustiti, če v telesu je zapisano v tvojih kodah, v celicah, sovražim to osebo, žrtev sem zaradi te osebe. Ne smeš biti žrtva. Žrtev ne smeš biti, če boš ti vedno žrtev nekoga, boš ostala žrtva. Žrtev. Kontrolo s tem, ko se daješ sebe v pozicijo žrtve, kontrolo za svoje počutje daješ v roke nekoga drugega. Ne? Yes. Torej, kako boš ti sploh lahko karkoli popravil, dokler ta človek v tvojih očeh ne popravlja. Ne? Yes. V bistvu je tako, reči, da boš srečen, ko nekaj dosežeš. Ne? Podpišeš pogodbo sam s sabo, da boš v tem procesu nesrečen. Ja. Ampak zelo sem vesel, da si ta primer izpostavila. Dober je, všeč mi je, probo ga bom sam, 100%. Ok, empty chair. Ja, ker to sem hotel reči. Jeza, a ne, pa ta nek ugajalec, to smo zanj na enem drugem podcastu, ki je bil živo nagovarjal. In en moj prijatelj, zelo dober, Matej, rekel, da če želiš tega ugajalca, people pleaserja, ki so se vsi tako z njim takoj povedali, tako je, ljudje so dvignili glave, ne. Če hočeš njega nagovarjati, nagovor še jezo, ki ni izražena. A ne? In ti si zdaj rekla, da lih ta jeza nekako mora iti ven iz nas. Absolutno. Mi jo bomo pa raj tlačili, pa ugajali. Samo da bo mir. Jaz samo da bo mir. In jaz sem zavedno hvaležna, da imam ples, da tako uživam v plesu, ker je ples moja terapija. In jaz sem to dojela šele par mesecev nazaj. In točno vem, kakšen stil plesa je zame terapija. In sem čutila, 2 leti nazaj nisem veliko klasov jemala, se pravi, jaz kot plesalka nisem vzela veliko klasov od drugih koreografov za svoj gušt, ker sem bila busy z drugimi stvarmi. In sem čutila v sebi nek nemir. Nisem vedela, s kje prihaja. Kako si ga čutila? Kako se ti je izražal? Skozi sem čutila, da nisem dovolj srečna, da je skozi nekaj me iritira, da bi lahko bila malo bolj vesela, malo bolj hvaležna za vse. Nisem bila živčni sistem ni bil čist umirjen. Skozi me je nekaj motil, bila sem na edžu. Ne zdaj tako zelo veliko, da bi to ljudje opazili, ampak čutila sem v sebi, da nekaj mi ni okej. Potem sem pa v to šolo šla, šolanje za life coaching, holistic life coaching, that's big difference. In potem se mi je posvetila lučka in sem ugotovila, nisem izražala svoje jeze in frustracije čez telo ven, ampak samo čez besede. Jaz pa kot plesalka sem najboljša prijateljica s telesom. In ko jaz zaplešem neke agresivne, ne bom rekla, da je hip-hop agresiven, ker ni. Ampak ko ti nekaj greš, ko gre iz tebe ta moč, ko zaplešeš neki full out, ko res si present in ko čutiš vse emocije, s tem se ti literally prazniš in se osvobajaš te jeze, tega ne vem koga, živčnosti v sebi, ker včasih je negativnosti. In nisem imela tega. 2 leti, ker pač enostavno sem bila preveč busy z mojim delom. In zato zdaj vem, da moram ostati plesalka, moram imeti na hip-hop klase, jazz funk mi ne pomaga. Latin mi ne pomaga. Premehko je.
hip-hop mora biti in tudi določen komad. Tako, določeni komadi me... Kaj je bil že stil, ta Crump, ali kaj je bil? Ja, Ne, okay. je to Crump, to? okay, yeah, sure, yeah, Crump, for sure, Crump. Yes, ampak Crumpa ne delam veliko. Za mene je že dovolj, če je dober, ne vem, dober komad od, ne vem, Chris Browna. Ja, Ampak mora imeti težo, mora imeti Timberlake. dobre bite, Timberlake, Missy Elliott. Gremo, razumeš? Sam da moje telo se začne gibati, jaz se že sprustim, celice mi že se že polnejo s pozitivom instead of negative. In to je moj release. Jaz sem že slišal, da ples zelo pomaga pri tem. Ampak na ta način, ki si ti zdaj povedala, mi je pa še malo bolj kristalno jasno, kako bi bilo za neke ljudi dobro, ki so mogoče tudi bolj zakrčeni, da grejo iz komfort zona, pa grejo neki plesati. Ne rabi prve to hip-hop, karkoli, lahko je nekaj drugega. Ampak neko to izražanje skozi ples, zdaj popularno to, kako se že reče, kako se že reče to, ki je bilo tudi na Flowsu, ecstatic dance. Yes. Si slišala za to? Yes, because I'm in coaching world. Je tudi to nekako... Yes, absolutno. Ja. Absolutno. Tudi jaz to včasih delam, ali pa če se hočem čutiti mogoče malo bolj ženstveno, kot včasih sem zelo v masculine energy. Valda, ja. Si dam mogoče kakšno musko iz Egipta in se počasi začnem premikati, zaprem oči, pobožam po telesu, dejansko, da se čuti, da čutiš ta stik s sabo, da res se prizemljiš in da spet dobiš ta občutek, sem ženska, sem močna, sem istočasno mehka, vse to. Tako da ta aesthetic dance, it's very, very, very good for you too, especially for women, I think. Ja, malo je tabu, se mi zdi pri nas še, a veš, zdaj tako, če mi dva primerjava Ameriko pa Slovenijo, je to čist nekak drugačen, ljudje drugače gledamo na stvari, ne, tako, pri nas je takoj nek sram zraven, mislim, bolj je tako, drž se malo nazaj, ne tega delati, kva si zmešana, ne, kva tam neki po svoje se premiku pa to, bojo mislili, da si nora, ne, ampak to so te naše starejše generacije, ki so... Ampak, če se ne premikaš pa svoje, pazite, kaj bom rekla, se lahko najdeš jaz, to zame govorim, v krogu perfekcionistke spet. In potem ples ni zame terapija. Gremo v drugo smer, je depresija, je živčnost. Se pravi, jaz zdaj, ko imam, it's called Shape by Nika, imam svoje programe, kjer profesionalni plesalci pridejo in imamo holistic life coaching, povezan s plesom. Top. In probam prikazati spet ples skozi mene, skozi profesionalno koreografinjo, za katero me imajo v mislih in vse tako, ne? Da it's okay not to be perfect. It's okay, če moje gibe ne narediš točno tako, kot jaz želim. It's okay. In vse ima svoj čas in prostor, za vse je, In ko se ti na jobu, seveda jih potem učiti, kako svoj nervous system olajšati in kako change beliefs and everything, tools, so that they stay in balance while they need to be perfect. Because I'm in the business that we need to be perfect for the job. You can't dance for Lady Gaga and not be perfect in the back. Doesn't go. But then we're trapped into this illusion, well, če nisem dovolj dober, če nisem perfect, potem me je strah, da ne bom drugič dobim joba in therefore vsi plesalci smo mal izven balansa. In probam v bistvu jim dati točke, vaje, kako se znajdejo v tistem, ko se reče, in that place, and how to understand that they dance because they love to dance.
Because they started, because they loved it. Ja. In kako se povezati, tako. Do sebe, ne? In kako se povezati s tem, spet nazaj. Powerful, ja. In je težji narediti, kot si misliš. Ja, mislim, ampak izhaja iz vodje, ne? Torej iz tega, ki uči. V Ja. tem primeru se to lahko aplicirava tudi ne samo na ples, tudi na druge stvari v življenju, kjer se najdejo perfekcionisti, pač posod se najdemo, v neki točki sem bil tudi jaz, ne? Ja. Ampak šele ko ti nekdo, ki od tebe zahteva, da to narediš dobro, pove, lej, nekaj je, kako jaz to naredim, ker imam 20 let izkušenj, kar je zame perfektno v tem, ne? Tvoj približek temu je pa pogojen tudi s tem, koliko si ti dejansko v tej točki sposoben. In vsak dan ne boš mogel biti 100%. Ja, ne pričakovati od sebe, da si lahko. Tako da to je ful, pomembno, da ti kot nekdo, ki uči, to izpostavljaš, se pogovarjaš z njimi. Mislim, da kle je zelo dober tak holističen, rada rečeš, pristop do tega. Ne? Ja. Misliš, da v svetu plesa, tle si bila zelo dolga, ne? Ker si delala z ljudmi, ki od sebe zahtevajo več in več in več in več. A si se kdaj s kom o tem pogovarjala, ki je mogoče tako neko veliko ime? In, ja, sem se. S kom? Ne smeš povedati. Mislim, ne želiš povedati. Ne, lahko povem, Wade Robson. Okay. Mi je zdaj prvi prišel na pamet. Dana Wilson je bila moja idolka kot plesalka, plesala za Justina Timberlakea. In še drugih par ljudi, ampak te so mi prišli zdaj. Tudi oni so to dosegali v življenju, sploh v Hollywoodu, da enostavno so šli v mindset coaching, ker smo nekako vsi ujeti bili v I want more, v lastni uspeh. And if I'm not successful in the terms of society, then I'm shit. I'm not worthy of anything. In ko ti delaš en job, potem hočeš naslednjega. In jaz vem, da sem imela to v sebi zelo in še zdaj včasih seveda se ne moreš čisto spremeniti, ampak opazim in tako naprej je zdaj proces, ki ga potem sprocesiram, ampak še zdaj, ko sem na jobu, pa se job končuje, ne pustim, da se ta cikel zaključi in potem čez nekaj časa rečem, ok, kdaj se bo pa zdaj nov cikel začel. Jaz že v tem ciklu se sprašujem, kdaj bo naslednji cikel in kjer bo še večji ime, za katerega bi lahko delala. In v bistvu sploh se ne ustavim in nisem present, in že hitim naprej. In ko ti hitiš naprej, je vedno naprej in nikoli ni dovolj. In se vedno počutimo lahko, da nismo dovolj. To je pa itak bistvo vseh ljudi, skoraj vseh, pa naprej. Ali ne počutijo, da so dovolj, ali pa da se ne počutijo, da so dovolj samozavestni in da imajo dovolj moči v sebi. Ja, ta dovolj je kar pogosta, res. Tako. In to je v našem svetu, v Hollywoodu res, mislim, to je, I see it everywhere, the celebrities, everything. In socialna omrežja, tudi to. Še potegne večjo magnetno. Absolutno. In sem imela te pogovore, z njimi in tudi oni so zdaj life coaching, prijatelji in ne bom rekla, da se zdravimo, ampak se zdraviš, se delaš na sebi in delaš vaje, da si govoriš, da si dovolj, tudi če job ne pride 3 mesece ali pa če noben job ne pride več. Dovolj sem naredila v življenju. Kako to ozavestaš? Na kakšen način se lahko tega loti? Ne vem, en čist random človek, ki zdaj to posluša in je zaslišal ta, pismo, jaz tudi mislim, da nisem dovolj, pa sem zelo pod stresom, če moram čakati nekaj. Kaj je nekaj, kar lahko vsak naredi? Vsak ima svoje toolse, orodja. Prvo za mene je,
da kaj je meni pomagalo, je, da sem razumela, da ko ti prideš na svet, si dovolj. Ti kot oseba si dovolj. Tukaj si z razlogom, ustvarjen si bil z razlogom, imaš purpose in your life because you're already here. In to, kar je society ustvarila, kaj uspeh je, ne sme biti povezan s tem, kaj ti čutiš, da si dovolj. Ti moraš čutiti v sebi, da si dovolj že, da dihaš, da si ustvarjen bil, da si na tem planetu zato, ker si, da imaš pomen. Tudi če če je tvoj cilj v življenju, da si najboljša mama na svetu, ne? Je to uspeh. Ni uspeh samo ta external validation, da ti delaš, ne vem, neke hude premike z drugimi ljudmi in da te vsi v tebi govorijo. Ja, in denar, ne? Denar, ja, tako. Ampak težko je v to ne verjeti, ker živimo v taki družbi, ki nam to pove vsak dan se primerjamo. Niste dovolj zdravi, niste dovolj dobri, rabite to. Torej, če rabimo to, potem nisem dovolj sam sebi. In zato se je treba vedno check-inati in vedno, jaz grem v meditacije, vedno tukaj v sebi najdem ta del popolnosti, ta del, ki je calm, curious, courageous, at peace, ker vem, da taka sem bila ustvarjena, perfekcionist, da sem, da mogoče sem samokritik, da včasih mogoče nisem dovolj samozavestna, da včasih, ne vem, včasih si na koga kaj ljubosumen, ne vem, da vse te stvari vidiš kot del tebe, ne da to si ti. Bravo. These are parts of me and I can talk to them. And I can tell them, no longer, you are serving me. Ja. So, therefore, you need to leave the room and this is not who I am. To nisem jaz. To so samo survival patterns, ki sem jih skozi življenje naredila, da sem lažje preživela. Verzije sebe, ki so bile ustvarjene zato, da te zavarujejo. Ne? Tako. Jaz grem še en korak dlje in jih v bistvu, ki jih opazim, ne, se jim zahvalim, ker mi še vedno kdaj služijo. Yep. In pa istočasno, da jih sprejemam kot del sebe in da se jih ne sramujem, da me ni strah, da se bojo aktivirali. In tle je pač se velik premik zgodil, ker ti sočutje uporabljaš, a ne? Ga pol znaš tudi pri drugih videti, pa mogoče malo bolj razumeta, ne? Pa tako, ne zdaj bi pustiti, da folk po tebi hod, pa reči, tlej, boundaries. je že v redu, neki je bil ranjen. Ne, postaviš mejo, ne itak, ampak se pa zavedaš, da to obsojanje, ki se pa pol dogaja klej noter v glavi, je pa treba spustiti, bolje zate, ne? Tako da ja. Najtežje je odpustiti sam sebe, ampak če ne odpustiš sam sebe, pa se sprejmeš za takšnega, kot si, je zelo težko dajati ljubezen naprej. Ja, imel sem enega gosta, ki mi je eno, po moje, da najbolj pametna stvar, ki sem jo slišal povedal. Je rekel, pač mi pogujemo svoje življenje po neki to-do listi, ne, ker smo tako naučeni. Se pravi, moja to-do lista, klej si bom dal svoje cilje, bajta do takrat, avto do takrat, služba do ne vem kaj, vse živo. Nikoli pa ne zamenjamo te to-do liste za to feel. To be or to feel, ja. In mi je bilo tako in od takrat naprej sem jaz začel tudi ljudi, s katerimi delam, pa tako spraševati, ne, kaj si želiš imeti, kjer cilj želiš postaviti, kako se želiš počutiti v tem procesu, kjer občutek iščeva, ne? Predstavljaj si arhetip v naravi, kaj je to? A je konj, ki čez prerijo poskakuje, galopira, svoboden, mogočen, a to iščeš, a ne? Ker če to iščeva, pol je treba mogoče pogledati, kako pa se zdaj ti v kakšno okolje se postavljaš. Ne? In prej, ki si rekla, da si mogla iti iz tega okolja ven, je pa prejšnja gostja mi rekla, ne moreš se pozdraviti v okolju, v katerem si zbolel.
A ne? In da čist drugačno perspektivo pol vse skupaj potegne. A ne? Ja. That's why I'm here, because we're on the same page. Top, res. Ne, to sem res hvaležen, da si to opazila in da si tudi pohvalila delo moje ekipe, ki so poskrbeli, da to zgleda proper. Fantje, drugače danes ne bi imeli nike klinče. Rekla je prej, ne vem, če si slišal, ampak ja. Ne jemljem za samoumevno, res ne, ker tudi jaz ne vem, če bi ustrajal, če ne bi bilo na tem nivoju. A veš, pa mogoče to je malo dražji, ampak lej, pač, če je treba to investirati noter, hvala Bogu. Tudi na začetku so fantje bili tisti, ki so rekli, lej bo že, ko bo, a ne. In je lepo imeti tako podporo, da se pa lahko take stvari zgodijo, veš. Ja. Ker da grem s tabo danes v te tematike, jaz nisem niti malo pričakoval, ne. Jaz sem vedel, v katero smer se pomikaš, da greš proti life coachu, ampak da pa da na tak način razmišljaš, kaj je meni zelo domač, si pa nisem mislil, ne. In sem zelo vesel, tako. Tudi jaz. Zelo sem rada pogledala tvoje goste in zato sem začutila ta stik right away, ker sem razumela, da razumeš, da the parts work, da nisi zlomljen, ta mindset, holistic way, sem začutila, da sva na enake valovni in je treba se malo bilo pogovoriti, da te spoznam. Poboljše, da lahko prijatelja ratava. To, drugače sem jaz. Baje si mojega bratca učil. Noro, ja. Nogomet. Noro. Ne spomnim se, iskreno, res ne. A te prije iskat, pol? Ja. On. No, dej, bi res rad mu dal roko pa to, ker po moje, da se bom spomnil, sam če ga dobro pogledam, ne. Ampak hudo, ja. Ja, definitivno. Ti si mene danes mogoče spoznala, jaz sem zate vedel že zelo dolgo nazaj. To je tista zgodba, ki sem ti prej hitro povedal, ne. Zdaj bom povedal nekaj, ker ajde bomo malo ta delček, ki ga je malo sram še teh stvari rešil. Jaz sem tebi pisal, slajdnil DM 15 let nazaj, po moje, če ne 20. Pač mulc sem bil, ne vem, star 18, ful sem imel rad hip-hop, ples, a ne. Prijateljce moje so bile večinoma, so trenirali hip-hop, kot one te vse poznajo, če kaš na to gleda, hello. Mi smo skupaj vam hodili žure. In ti si v nekem videospotu ali na nekem plakatu ali kaj, ne vem, si imela neke čist hude najkice obute, a ne. In jaz sem rekel, dobro, čakaj, to je Nika Klun, v redu, bom jaz na Messenger na Facebooku napisal, a ne, jaz nisem vedel, da si ti že takrat bila pač zelo uspešna in vse. Ampak ja, sem rekel, čau, ful dobro plešeš, pa smiley kao, ne, thanks. A mi sam poveš, kje si te najkice kupila, ki jih v Sloveniji ne najdem. Pa sej nisi drugačen, kot se mi vsi pišejo tako. Dobro, ja. Ja, tako da, you don't have to be ashamed, because they're all the same. Sej ni cringe, ne. Cringy. Ker letava noter. Ampak ja, jaz sem pa čisto iskreno pristopil, a ne, tako, z tega vidika. And now we're here. Evo ti to. You visualized me in your life. Mogoče. Yes. Drugače respekt za vse, kar si naredila. To ne vem, če sem ti že omenil v tem podcastu. Ni tako, ne jemljem lightly. To vem, koliko dela je treba noter vložiti, pa koliko je treba ustrajati, da ti priješ do takih stvari, a ne. Svetovna raven. To je nekaj drugega, ki si ti najboljši v Sloveniji, a ne. To je najjači na vasi. Tako da ja, respekt. Hvala. Ja. Hvala. Zanimiv, zato ker vedno, ko slišim take lepe stvari v meni, del mene si reče, ja, sej itak. Sej itak. Se to ni nič tazga. Zdaj nič tazga, ampak to samo zato, ker to, kar delam, res delam srcem. In potem se ti stvari odpirajo. In delaš na velik, delaš skozi, absolutno, ampak to delaš energijo v svet daješ, ki se potem z drugimi dobrimi energijami lepi skupaj in zato rečem, ja, itak, ja, ampak vem, da moram biti še bolj ponosna nase, ker
kot sva govorila, v bistvu cel ta podcast ni lahko. Sploh jaz sem se tja sama preselila. In, bravo. Hvala, da si to odprla. In nisem imela bančnega računa, nisem imela credits. Stara si bila? 21, 22. In v Ameriko si šla? Yes. Ko svet še ni bil tako povezan, kaj danes. Mislim, ni bilo tako easy, ne? Ker it. Ne, ni bilo tako easy it, ampak zame je bilo. Jaz sem rekla, zame je bilo, to je to. In me ni nič nazaj vlekel, ampak ni bilo pa lahko. In nisem si mogla avto kupiti, nisem si mogla stanovanja najeti, ker so drugačni sistemi tam tudi. You build credits, so the bank can trust you. Da ti pač denar posodi oziroma sploh ne, da ti posodijo, nisem si hotela sposoditi nobenega denarja, ampak da ti, kako se reče v slovenščini, they trust you that you will pay things on time. Torej, da boš ti kot neka potrošnik... kredibilnost. Ja, ok, razumem. Ampak kredibilnost pa skozi kreditne kartice imaš točke. Ja. Si ustvarjaš. Jaz si, of course nisem imela bančnega računa v Ameriki. Evropejski računi pa ne veljajo. Recimo, to je en tak primer, ki se mi zdi, veliko ljudi sploh ne razmišlja o temu, ampak da ti veš, da kje bom zdaj spala? Kje bom spala? Ne moram skozi biti na kavču pri prijateljicah, ne moram biti, razumeš? Kako bom dobila avto, kako bom kupila avto? Se pravi, sem mogla toliko zaslužiti, da sem lahko s cashom kupila avto, ker na obroke mi niso pustili, ker nisem imela kredita, nisem bila kredibilna na banki. Vse te stvari se dogajale, poleg tega ogromno enih audicij, kjer seveda sem bila nesprejeta. Nisem vse bila sprejeta, a ne? Različno so se celebrities odzivale na mene, ko sem z njimi delala, ali pa drugi ljudje, ali pa so prijatelji rekli, prid v LA, prid živeti sem, ful bo dober. Potem pa sem prišla, nič pomagal. Začela učiti v Ameriki, noben ni prišel k meni. Noben ga ni bilo na klas. Tako da sem potem včasih šla v Starbucks, ker noben ni prišel na moj klas. Meanwhile, I'm already very established around the world. Imela sem svoje workshope po Aziji, po celem svetu. Profesionalna predstavka bila tukaj v Sloveniji, imela ime. Ampak začneš od začetka, ko ti prideš v državo, v mesto, kjer so najboljši. Pa si bila pa ti underdog. In potem sem bila underdog. In sem bila jaz underdog, ampak se nisem pustila. Nisem se pustila, ker sem vedela, da me bojo ljudje s časoma, da bojo spregledali, nekako ne, koliko res rada učim, koliko imam rada ljudi, koliko imam rada ples, da delam na sebi, da probam biti dober človek, da vse okrog sebe, ker to tudi ogromno pomeni v LA-ju. Nihče ne mara delati z avšami ali pa z neprofesionalnimi ljudmi ali pa z ljudmi, ki grdo govorijo o drugemu koreografu. To se ne dela. Vse dela, sam drugi potem oni skupaj držijo. Tako, tako, tako da sem ustrajala. A si dejansko spala na kavčih pri kolegicah na začetku? Nisi imela pa svojega fleta? Kako je ta prvo obdobje izgledalo? To me zdaj res zanima, ker zakaj ni prišel do točke, da si ti rekla, not for me, grem jaz nazaj domov v cono obdobja. Kako si lahko ustrajala? Ustrajala, Mama in oče ste mi rekla, damo ti 1 leto pogoja. Če v 1 letu ne boš dovolj zaslužila, da se sama lahko preživljaš, se boš mogla vrniti. 1 leto je zelo malo, drugače. Vem. Vse sem naredila, da se ne bi vrnila.
Oh, yes. In sem v bistvu ful si urnik natrpala z raznimi klasi. Imela sem tudi, šla sem po svetu, ker so me že okrog klicala, ne? In seveda, če moram plačati svoj rent, moram nekje dobiti denar, zato sem potem šla še naprej učiti po svetu in tako, čeprav v srcu sem si želela samo plesati. Plesati za zvezdnike in ne skrbeti za nič drugega, kot samo naučiti se korake, uživati v glasbi, prideti na trening in odideti brez nobenih pritiskov, ker kot si ti koreograf, se ne konča tvoj urnik 9 ur, konec. Moraš predtem govoriti z talentom, se pravi, ali je to igralec, plesalec, profesionalen, kreativni direktor, režiser, pevec. Potem moraš govoriti, moraš biti psiholog za njih, moraš biti vse. Ja? In zato jaz to nisem hotela delati, ker sem to v Sloveniji pa v Evropi delala. Ampak, v redu, sem mogla jeti, kako bi rekla, s trebuhom za kruhom, ali kako bi rekla. Mogla sem, a ne? In potem sem bila tako lucky, da sem zelo hitro dobila neko stanovanje, kjer so bili pripravljeni me imeti, ampak sta mogla starša povedati, da mi bosta vsak mesec nakazala, ne vem, a je bilo zdaj 5 ali 10 000 dolarjev na račun. Seveda je bila to laž. Itak. Ker prej sta rekla, da me ne boste podpirala, je res, ja? Se pravi, mislim, bi me podpirala, ampak sta hotela, da samostojna ratam in tako, ne? No, seveda smo to pač napisali, ampak to je bila ena taka zgodba, ki sem bila, hvala Bogu, pod srečno zvezdo tam trenutno, in so to odobrili in niso nikoli prečekirali, če sem res dobila to na bančnem računu, ker seveda Američani so, they rely on credibility, jaz pa nisem imela točno tega na ameriških računih. Evropejskih pa ne zanimajo. Koliko denarja jaz vam na evropejskem računu, jih ne zanima. Ampak ti si bila tam kaj, na turistični vizi ali delovna? Ne, delovna viza. To je kaj, green card, kako se reče? Ne, to je drugo. 3 leta delovna viza, O1, ki jo dobijo tisti, ki so, ne znam Daj mi v angleščini, bom probal jaz. Tudi to sem pozabila. Special, zdaj se pa ne spomnim. Poseben potencial. Ja, tako, you're good in something. Okay. You're really good in something. Privilegij. Da si dokazala, tako, da si v nečem v top. Tako, ja. Okay. Se pravi, tu si lahko si pevc, lahko si igralec, painter, karkoli. Torej je treba ogromno dokazov imeti od revij do prvih mest. Če nisi bil prvi na tekmovanjih, jih ne zanima. Če nisi svetovno bil prvi, jih ne zanima. Koliko v kakšnih šovih si nastopil na televizijah, koliko je gledalcev v areni tvoje šove, koliko je bilo prodanih vstopnic za ta šov. To gre v take detajle, da moja viza je bila tako debela, ampak je bila tako debela, ker sem imela toliko podlage. Hvala Bogu. Ogromno je plesalcev, ki boli me srce za njih. Talentiranih, odličnih, vrhunskih plesalcev. Nimajo dovolj papirjev in zato se ne morejo preseliti v Ameriko. In zato jaz vedno predlagam, če si profesionalni plesalec in si v Sloveniji, pejte v Evropo in si naber dela, naber si rezume na televiziji. British Got Talent, X Factor, The Voice, tisti pevc, Kylie Minogue na MTV Music Awards.
musical, cruise line, karkoli. Torej, v smer svoje Yes, da, delo v tako, izkušnji, pa. da potem imaš ti dokaz, da ti služiš denar, Ja. da si dovolj uspešen, da ko se preseliš v Ameriko, lahko plačuješ takse. In da te sploh povohajo ta pravi ljudje, a ne? Ker tam pa verjetno, mislim, iz tega načina, mislim, da te opazijo lahko ljudje, ki so pač dejansko v vrhu, kamor hočeš priti. To ja, ampak to je druga zadeva. Ja. Prva zadeva je, da ko nekdo bere na Resume. Ja, ko nekdo bere in ti odobri vizo, tisti, ki ti odobri vizo, ali pa green card, more on dobiti občutek, da ti si tako zelo uspešen, da pozna, she worked with Paula Abdul. Ok, razumem, poznam jo, pa že more biti fajn. Zmagala je tam in tam, pa že more biti fajn. Na televiziji je bila skozi 3 leta kot plesalka profesionalna. Ok, approved, got it. Ta človek, človek je tako zelo pomemben. Wow. Noro. Da lahko odločil, v bistvu, kako se bo tvoje življenje razpletlo. A ni to crazy, crazy. Zelo ameriška stvar. Zelo ameriška stvar, ja. Naš tako zelo je talentirana in ne, dokaži. Nice. Dokaži, ali imaš tudi denar, imaš, ok. Kar smešen mi je, ker se tako pogovarjaš o eni taki stvari, ki je v bistvu tako iti v Ameriko, živeti, delati, si narediti kariero. Rekla si, da so klasi bili prazni kdaj. Ja. Kako si pa takrat handlala to situacijo? Na kakšen način si to dojemala? Zajela sem sapo, rekla, dobra si, vem, da si dobra Nika, ustvarila si že ne vem koliko v življenju, vem, da si dobra oseba, samo čas rabiš, vse se zgodi v pravem času. Delaj samo naprej z ljubeznijo in bod prijazna do ljudi, bod to, kar si, in vse se bo iztekalo. Dej si čas, dej si čas. Si verjela. In jaz sem vsak klas učila, tudi če sem imela 3 ljudi, samo v klasu, 3 učence, učila tako, da je največja konvencija na svetu. Tako, kot zdaj učim po konvencijah, pa imam 1000 ljudi noter, isto sem učila za 3 ljudi. Wow. Zakaj? Zato, ker drugače ne znam, ker ljubim ples, ker sem to, gremo. To je, ko jaz učim ples, oziroma ko plešem, ko ustvarjam prek plesa, to je tako, da nekaj gre čez mene. Se tu zdaj, se sem kar drugače začela govoriti. To kar nekaj drugega pride čez mene in včasih se počutim v tem stanju, takem stanju, bolj jaz, kot pa normalna Nika. Privatna Nika. Bolj živa. Bolj živa. Povezana z bistvom. Bolj povezana z bistvom. Ja. Ne rabiš igrati nobene druge vloge, kot samo pač se premikati, tako kot ti nekako telo narekuje. Biti v ljubezni. Pa trenutku. V trenutku, v ljubezni, uživati zdajle. In to je to, kar delam. In ko enkrat to dojameš, kaj to pomeni, ko to začutiš, to je najboljši občutek na svetu, najbolj te osvobodi ta občutek. Ker nisem tukaj, sem tukaj. Kaj bi rekla enemu, ki se mogoče podaja na neko novo pot, ki ga kliče ta pot, torej čuti, da je bo tam bolj povezan s sabo, da bo res izpolnil nek ta svoj purpose, namen, ampak istočasno more pa sprejeti, da verjetno bo treba vztrajati, ko bo težko. Kaj bi rekla takim ljudem, da v situacijah, ko bo težko, ne naredijo? Ne biti žrtva. Ne iti v mentaliteto, koliko je težko. Ker s tem kažeš sam sebi, da nimaš dovolj moči. Z drugimi besedami, podzavestno misliš, da je vse težko, sam vase podvomaš in potem boš to manifestiral in se ne bo verjetno veliko zgodilo. Ti moraš verjeti vase.
ti moraš verjeti v to, kar sva prej govorila. Jaz sem pomembna, ker živim. Jaz sem hvaležna, da sem tukaj. Jaz vem, da sem ustvarjena za nekaj več, kot samo za to, da sem meso. Jaz vem, da imam purpose. Ok, mogoče zdajle še nisem čistočno tam, kjer hočem biti, ampak to ne pomeni, da nisem manj vredna zdajle. To ne pomeni, da bom bolj vredna, ko bom enkrat tam. Ampak, ko pa bom tam, v nekem cilju, ki si ga dosežem, je to samo še bolj fajn. Ker živim bolj mogoče I'm aligned with my purpose. Ja. In kako lahko sebe še bolj kaj nekaj naučim, kako se lahko povečam. Ja. How can my soul be even more involved on this planet? Ampak tudi, če je ne, ok, I'm still enough. Ja. Istočasno pa vedeti, da ok, zaslužiti boš mogel, a ne, na tej poti. Denar boš rabo, da preživiš itd. Ja. In ne povezovati pol v neki točki tudi stvari, ki jih mogoče moraš delati zato, da zaslužiš zdaj s tem, da niso lih tvoj purpose, a ne. Le bod hvaležen za to, da veš, kaj je, a ne. Kam te vleče, že to je privilegij. Yes. Veš, dosti ljudi pač res je toliko jetih v nekih vzorcih, da se sploh ne vprašajo, kaj pa mene veseli, kako pa se jaz želim počutiti, a ne. In rek je, če vpraša, se pravi, dialog je, mislim, da sta sova pa fantek na klopci, pa vpraša fantek sovo, zakaj je toliko ljudi nesrečnih, a ne? In sova mu reče, zato, ker srečo iščejo v prihodnosti, a ne? V sedanjost pa ne pogledajo. In to je to, kar si ti zdaj rekla, a ne? Torej, biti pomirjen s to situacijo, v kateri si in kle probat najdeti nekaj, za kar si lahko hvaležen. In ja, včasih je res težko. In vsak, ki se iz negativnih, neprijetnih misli ven pobere svaka čast. Ker to res ni lahko. Ne. A ne? Rata pa vsakič lažje, če delaš na tem. Yes. Ja, in če veš, jaz sem sprejela, da življenje je 50-50. Ja. Jaz sem to sprejela. In ko sem to sprejela, ko pride nek padec, mi je lažje, ker sem sprejela, da to bo prišlo. Torej, ok, tukaj je, to je življenje, gremo naprej. Sem pa bila, mogoče par let nazaj, v nekem obdobju, kjer sem narobe razumela, da življenje je tako. Jaz sem hotela biti samo vesela. Iluzija. Iluzija, veselja, be happy. We just need to be happy. I just want to be happy. Ja. Baby, calm down, you're never gonna be just happy. There's nobody in the world that's just gonna be happy. Sam mir hočeš. Tako. In vse te big lines, be happy, that's the point of life. No, it's not. Maybe be at peace, that's more than be happy. Ja. Klej je balans, ne? Klej je uravnovesje. Yes. Happiness je ekstrem, Yes. In me je veliko stvari trigal. Ja. Veliko me je, recimo, kakšne confrontations, kakšni soočanja, da so bila neprijetna. Sem bila ful živčna, recimo, in mi ni bilo prijetno. Zdaj se rečem, got it, here it is. Ok. Opaziš, ne? Opazim. Gremo naprej. Lažje je tako živeti, ko veš, da je life 50-50. Ja. Kaj pa v teh, zdaj večkrat me peleš par let nazaj, pa mogoče kaj pa ta obdobje, ok, zdaj si nekako se establishala v Ameriki, torej si prišla čez to fazo, ko si se mogla postaviti, ko si pač mogla nekako najti načine za preživetje. Kaj pa ta faza polke je bila od takrat pa do danes, recimo? Kaj je še kakšen tak moment, ki bi bil mogoče, ki pride zdaj le gor, da bi rekla, to bi pa bilo fajn povedati nekomu, ki me ne pozna, recimo. Da si ti kaj tazga zgodala, pa ne vem. A kaj pozitivnega ali kaj negativnega? Oboje lahko. Oboje. Se verjetno tudi, če je bilo negativno, si nekaj pozitivnega vam pobrala, ne? Recimo. Kakšna zgodba? Ok, jaz zdaj le slučajno zato, ker to kletim, sem se na to spomnila.
Mislim, da imam eno travmo, ki je še nisem preglodala, ker je zelo tak velik PTSD, da nočem iti tja. Tako da vem, da I observe, vem, da me čaka. Ampak sem bila na letalu iz LA v Slovenijo, ki je bil bomb threat na letalu. In to je bilo zdaj pa že nekaj let nazaj in je bilo po televiziji. To je takrat, ko je bil v Franciji teroristični napad. In mislim, da sem takrat letela in so nam rekli, da je bomba na letalu in panika in mogli smo pristati v Salt Lake City, se pravi, mogoče sem letela 2 uri na letalu in rekli so nam, da ne smemo uporabiti telefonov. Bog ne dej, da jih pržgete, ker lahko tako aktiviraš bombo. Bog ne dej, da koga pokličeš, ker tako aktiviraš lahko bombo. Torej, dol smo leteli s tako hitrostjo, da sem mislila, da se bo letalo razprčkalo. In v bistvu, ko si, ne vem, če to, tiskaj mogoče letel, razume to, ampak ko si ti enkrat v zraku, razumem, ja, nisi na tleh, ampak si tako nemočen, ker ne stojiš na zemlji. In si sam, ne morem nobenega kontaktirati, umrla bom v zraku, v taki tragediji. Pomisliš na mamo, na očeta, na tvoje bližnje, družino, na fanta, a tako bom pa jaz zdaj umrla? S tujci, ki jih ne poznaš in kako se lahko v taki situaciji, ki tako zelo kruta, takoj povežeš z nekom, ki s tabo sedi. Jokali smo se vsi, histerični smo bili, jaz mislim, da se nisem jokala, jaz mislim, da sem bila v šoku in zdaj se spomnim, mislim, da so mi samo solze šle dol in nisem mogla verjeti, kako bom jaz umrla, samo upala sem, da ne bo boleče. In in ko smo pristali, je bilo poln ene evforije okrog, medijev, policije, nismo vedeli, ali gremo lahko iz letala, ali bo nekdo nas ustrelil, ali je na letalu med nami nekdo, ki nas bo ustrelil. Skratka, ni bilo prijetno. In potem, ko sem bila na letališču, seveda sem poklicala domov, tresla se, nisem mogla niti govoriti, v šoku sem bila. Potem so nam pa dali opcijo, da gremo z istim letalom naprej, čez par ur, ali pa greš na drug let, zastonj plačajo in greš nazaj v LA. Toliko časa sem se odločila, da na koncu nisem imela možnosti, sem mogla iti na isti sedež in iti naprej do Pariza. Wow. Na istem letu. Ampak, ker sem toliko v šoku bila in toliko jokala, telo je bilo toliko zmozgano, sem v bistvu samo rekla, Senika, zaspi in se ne zbudi, dokler ne prideš na tla v Pariz. In sem spala, ne spomnim se ničesar, kot da bi hotela pozabiti. Šla sem iz svojega telesa in potem so nas dali v en francoski hotel, ker seveda smo zamudili vse lete. Sem zamudila let v Slovenijo, a tisto noč sem mogla spati. V vsak kanal, ki sem ga prižgala, je bil teroristični napad v Franciji, ubitih tok, uno drugo. Jaz sem mislila, da bom, ne vem, umrla takrat. Res je bilo težko. Tako da to vsakič, ko je turbulenca, dobim ta PTSD, zato ker vem, vsa ta občutke dobim. Zato vem, da rabim ta angry release, sad release, vse to vem, da to rabim.
ta PTSD je res velik. Ampak o tem ne govorim, ker letim jaz v bistvu skoraj vsak petek, letim, ker sem na konvenciji, učim na plesni konvenciji in pridem nazaj v nedeljo. In je ogromno turbulenc in tako da to je v bistvu skozi malo podoživljam. To je en tak primer, ki mogoče nihče ne ve za njega. Hvala, da si ga delila. No? Ja, mislim, po eni strani lahko rečem, da te razumem, oziroma si lahko predstavljam, kako je, po drugi strani pa lahko rečem, nimam pojma, ker nisem bil v situaciji in samo ti si to doživela. Lahko ti pa rečem to, kar ti bo mogoče enkrat po naključju odzvenelo v glavi, kaj se zgodi. Tvoje vesolje že ve, da je tvoj čas tukaj še pomemben in ne bo pustil, da greš prehiter. In to te mogoče lahko v teh trenutkih tolaži. Ja. Tvoje poslanstvo, ja, si že zelo veliko naredila, ampak se v bistvu šele začenja. Zakaj bi zdaj sploh šla? Kje je logika v tem, v tej tvoji izkušnji? Če čutiš, da še rabaš nekaj dosežta, in te bo čuval vesolje. Tako da ja, Hvala. Je pa itak to zdaj, a veš, beseda, perspektiva, ki si ti enkrat v situaciji, lej, mogoče ti malo pomaga, ampak fucking, sam pa id čez to stari. Bom. Zdaj, kaj je tega pozitivnega, tako se mislim zdaj, ker nisem jaz drugačko zelo negativna oseba sploh. Da bi kaj pozitivnega povedala. Kaj, da malo uravnovesem. Da malo uravnovesem to zdaj. Vse je bilo prej tako pozitivnega, drugače. A je bilo? Ja, mislim, če ti bo kaj prišel še, z veseljem slišam, si pa dejansko že sam s tem nekako, kako si mi tukaj svojo zgodbo povedala, skozi občutke, skozi katere si ti šla, skozi to ranljivost, ki si jo tukaj pokazala iz vidika, vi me vidite kot najboljšo plesalko na svetu, ki je uspešna na vseh področjih življenja itd. Jaz vam pa kle povem, da sem človek tako kot vi, in sem to napako imela in sem perfekcionistka in to nisem znala handlati in skoraj sem umrla in še kar me to boli, To je pa tisto, zaradi česar jaz tudi delam ta podcast in rad dajem več platformo. S takimi ljudmi si jo rad delim. No. Hvala. Ja, se ne rabeš preveč sekira, da ni bilo zdaj na koncu nič pozitivnega, ampak ta izkušnja. Ja. Hvala. Kako se počutiš? Super. Ja. Več, ko govoriš o stvarih, ki nisi govoril o njih, bolj se osvobajaš. In s tem tudi se celiš, si samozavest dviguješ, samo podobo, samo ljubezen, samo spoštovanje. In to želim vsakmu. Vsak tist, ki reče, don't share your secrets about success. Zakaj ne? Zakaj ne? Don't share your big traumas. Let them see you in the biggest light. Ja. Ne, mislim, da me lahko vidijo v bigger light, če se lahko poistovetijo z mano in vejo, če lahko jaz nekomu pomagam, neki plesalki, da ve, da tudi Nika se tako počuti, kot jaz. Tudi jaz dvomim vase. Tudi mene je strah, če nekdo zraven me ne pleše, ki je mogoče zgleda malo bolj močen ali pa tako powerful, ne razumeš? Tudi Nika včasih primerja sebe z nekom. Vsi smo ljudje in če ne bi lagala, se nisem svetnica, pa tudi svetniki ne znajo taki biti. Nismo tako sestavljeni. Dejansko si dovolj pogumna, da sprejmeš svojo resnico. Ja. Sej vsi imamo še neke delčke, kjer nismo čisto v polnosti sprejeli. Ne vem, če sploh kdaj bomo. Ja, mislim, da ne. Ampak lahko pa delaš na sebi. Ja. Pa imaš rad sebe pa svojo pot. Tako. In s tem tudi, tako kot si prej rekel, imaš veliko več sočutja do drugih, si veliko manj impulziven, stvari te ziritirajo veliko manj, kar je dobro za tvoj živčni sistem. Zdravje. Za zdravje, za celice, imunski sistem in vse. Vse odnosi, pač tukaj se tudi dela ogromno zdaj nekih raziskav in pa ozaveščanja o tem, kako so odnosi dejansko pomembni za zdravje. To na kakšen način odnosi, sprejemanje, neobsojanje, odpuščanje, da so to neke najboljše stvari, ki jih lahko zase narediš. In ja, kako se je vama zdel? Sta pričakovali, da tako imaš še kar solzne učke? Ne? Dobra. Top, ja. Ne, lepo, da si jih prepalala. Tudi tako se mi zdi, da ste ti malo prostor držale. Ja, ste mi.
Srčice sta. Ja. Eno vprašanje imam še zate, Nika, ki ga vsem gostom postavim. In zdaj, glede na to, da je bila taka tematika, ok, bo mogoče malo šok, ampak če bi jutro umrla, kaj bi bilo danes tvoje sporočilo svetu? Don't care what people think. Very simple. Don't care what people think because it's none of your business. Če ti nekdo reče, wow, koliko si dobra. Če ti nekdo reče, wow, koliko te ne maram. Vse en je, kaj mi rečejo. I know my truth. I know I'm whole. I know I'm full. I know my worth. So your opinion should not matter to me. And not in egoistic way. Not in, ne, sprejmeš hvala, ali pa tudi hvala, če me ne maraš. Hvala, to je tvoje mnenje. Don't take it personally. Not at all. Don't take it personal, because to je tvoje mišljenje. In zakaj je to takšno tvoje mišljenje? Zato, ker imaš ti svoje življenje pred sabo. Svojo perspektivo. Za sabo, ja, svojo perspektivo, zakaj si vse to skupaj tako si dal, zdaj si ti meni to rekel. To je none of my business, kaj je v drugih ljudeh, kaj je v možganih pri drugih ljudeh. In če bi to spoznala, ko sem bila najstnica, jaz mislim, da bi bila še bolj uspešna v normah, social normal, kdo je nekdo uspešen, ne? So don't care what people think and don't take things personal. Top. Všeč mi je. Nika Kljun, hvala ti res. Za en čudovit pogovor. Ja, hvala. Hvala tebi. In kar tako naprej. Vas bom še spremljala, ker čist vsak gost mi je ful všeč bil, tako da sem hvaležna, da sem lahko tudi jaz med njimi. Hvala. Se ni nujno, da si zadnjič, veš? Ja. Lej, nikoli ne veš, ampak ja. To je pa res. Spoštovanje, lej, do tega, kar delaš, do tega, kar si res. Hvala. Lepo. Verjamem, da svet delaš lepši. Hvala.